Prav lepo pozdravljeni in dobrodošli. Prva oddaja nove sezone Bravo Nogomet bo posvečena pripravljalnemu obdobju NK Bravo. Od žreba tekmovalnih parov Prve lige Telekom Slovenije do predstavitve dresa in novih obrazov. Vse to v naslednjih minutah. Ob koncu maja si je NK Bravo prvič v zgodovini zagotovil nastop v Prvi ligi Telekom Slovenije. Slavje ob uvrstitvi v slovensko nogometno elito je bilo nepopisno, a kaj kmalu je bilo treba znova zavihati rokave. Še pred prvo tekmovalno tekmo pa je Nogometna zveza Slovenije opravila žreb tekmovalnih parov v prvi slovenski nogometni ligi. Po 10 letih je imela Ljubljana v bobnu 2 nogometna predstavnika in ples kroglic je določil, da se bosta pomirila že v prvem krogu nove sezone Prve lige Telekom Slovenije. Žreb je za nami, takoj na začetku mestni derbi, Bravo Olimpija. Sliši se fantastično, po 10 letih znova mestni derbi v Ljubljani. To bo spektakel. Najprej vas bi popravil, da ne gre za derbi, ampak za dvoboj. Mi se ne moramo primerjati Olimpiji z Olimpijo, želimo jim čim več uspeha v Evropi. Oni so še vedno svetlobna leta pred nami, to mislim in po proračunu, po izkušnjah, po kadru. Mi se lahko skušamo kaj naučiti v prvi ligi. Kar se pa tiče dvoboja, pa je mogoče v tem trenutku prvo vprašanje, kje bomo igrali. Teoretično smo načrtovali vse tekme igrati na Žaku, vendar je to stvar malo tudi zaradi varnosti, pa tudi poletje, mi nimamo žarometov, tako da verjetno bomo se skupaj dogovorili, kaj je smiselno, vsi tisti deležniki, ki to morejo odločati, ampak s tem se niti ne obremenjujemo. Ja, meni je všeč, že končno prišlo spet do tega, ne, da ima Ljubljana dva kluba v prvi ligi, tako da bomo letos imeli kar 4 derbije, po možnosti bomo imeli vse 4 na istem stadionu. Ne? Še preden preidemo na organizacijski del tekem NK Bravo v Prvi ligi Telekom Slovenije, se bomo osredotočili na same priprave članske ekipe. Ekipa se je zbrala 10. junija. V 5-tedenskem pripravljalnem obdobju se je zasedba en teden mudila tudi na pripravah v Čatežu. Od načrtovanih 4 pripravljalnih tekem pa so bile odigrane samo 3. Dejan Grabič, nova sezona je pred vami, kratko pripravljalno obdobje, to poletno je za vami, oziroma še te neke detajle boste verjetno do tekme izpilili. Kaj ste počeli, kaj ste naredili in kako ste zadovoljni s tem pripravljalnim obdobjem? Lahko smo delno zadovoljni s pripravljalnim obdobjem. Tukaj bi govoril o zadevah. Prvo, zelo smo zadovoljni z odnosom fantov, s tem, kakšen kader imamo v tem trenutku. Zadržali smo celo okostje iz lanske sezone, pripeljali nekaj novih fantov, za katere trdimo, da bojo v doglednem času tudi okrepitve za naš klub. Po drugi strani pa smo se malo borili s pogoji za delo, predvsem v Čatežu, kjer so igrišča zelo, zelo lepa, ampak so bila tako trda in v nekem trenutku tudi smo imeli nesrečo z nekim zvinom, tako da smo v bistvu imeli kot posledico kar ene 3-4 manjše poškodbe, ki so vrgle te, lahko rečem, naše ključne igralce iz ritma za en teden. Normalno to ni nič drastičnega vpliva, pa vseeno. No, v glavnem, to so stvari, na katere bi mi morali imeti vpliv in ga lahko imamo in se ne smejo dogajati v prihodnosti. Če pa povlečem črto, smo zadovoljni, gremo pozitivno naprej, počasi premikamo operativo na vseh nivojih v klubu. Bomo videli, če nas je ta prva liga presenetila oziroma prehitela, kar se tiče logistike in tudi kar se tiče mogoče ekipe. Imeli ste 3 pripravljalne tekme, načrtovane so bile 4, Rijeka, Radnički in Malteški klub so bili nasprotniki. Kaj ste potegnili iz teh tekem, je šla obremenitev oziroma tisto, kar ste vi pričakovali od igralcev navzgor, ste tempirali zdaj formo tako, kot je treba? Formo tempiramo na prvo tekmo. Ja, zdaj se nam je ponesrečila ta zadnja tekma,
zaradi naliva je odpada tekma s Tuzlo, kjer bi v bistvu začrtali še neke zadnje detajle kot predpripravo za Olimpijo. Ampak nič hudega, to je, se pravi, višja sila. Prilagodili smo zdaj ta tedenski ritem, se pravi temu, da je ta tekma odpadla in zopet gledamo pozitivno, se pravi, na kaj imamo vpliv, se pravi, imamo vpliv na to, kaj bomo naredili še na treningih do Olimpije. Trije novi igralci in en nov obraz tudi v strokovnem kadru. Kako deluje ekipa, verjetno glede na to, da imate seveda večino fantov še iz lanske sezone, je vse skupaj nekako v utečenem ritmu? Ja, kar se tiče stafa, kar se tiče osebja okrog ekipe, smo se sestavljali mešano. Se pravi, zdaj smo zelo zadovoljni s tem, ker smo se na koncu sestavili z izjemo Roka Hanžiča, vsi iz prejšnje sezone. Se pravi, zdaj je tukaj Nik Salaj namesto njega. Novinci v ekipi pa tudi, igralci so jih zelo lepo sprejeli in že dajo tisto, za kar smo jih pripeljali, ampak glavne stvari so pa na tekmah, tako da tam bomo v bistvu iskali nek efekt, učinek teh igralcev in tudi nas samih. Če gremo še v te zadnje pripravljalne dni, zadnje ure do tekme z Olimpijo, mestni derbi, pričakuje se veliko gledalcev, kaj pa sami morda pričakujete od te tekme, je nervoza, se že stopnjuje? Nič posebnega, jaz edina stvar, ki jo res pričakujem spet, na katero nimamo vpliva, je vreme in upam, da ne bo večjega naliva, ker vemo, kakšna je travnata podlaga tukaj sicer dobra, ampak drenaža je slaba in upam, da ne bo večjega naliva, da se bo dalo igrati, da bomo videli dobro predstavo in da bomo lahko uživali v nogometu in eni in drugi, na koncu tudi publika. Kar se tiče nervoze, imamo dovolj nosilcev, ki so izkušeni, ki so dali ohoho takih tekem skozi in bojo, mislim, da znali to nekako v ekipi v bistvu naučiti mlajše igralce, kako se lotiti nervoze, kolikšna stopnja neke vznemirjenosti pri tekmu je pravšnja, da ne zablokiraš, da si dober na igrišču in podobno. Mi bomo pa tudi delali normalno na psihološkem nivoju, ker imamo že redno tudi tukaj pomoč gospoda Misija, ki nam pomaga in trenerskem stafu in igralcem. In mislim, da po tej plati ne bi smelo biti nobenega problema. Mogoče samo malo umiriti preveliko, ne vem, vzhičenost pred prvo tekmo v prvi SNL. Super, hvala in veliko sreče v zgodovinski tekmi. Hvala. Od slavja ob osvojitvi druge slovenske nogometne lige in do zgodovinske prve tekme v prvi ligi Telekom Slovenije smo zabeležili 6 igralskih sprememb. Ekipo so zapustili Tadej Žagar-Knez, Anisja Šaragić in Domen Jugovar, medtem ko so 3 novi igralci, Ibrahim Arafat Mensah, Blaž Urh in Aljoša Matko. Slednji je bil lani prvi strelec mladinske lige, v letošnji sezoni pa bo za Bravo igral kot posojeni igralec Maribora. Aljoša Matko, prva okrepitev v letošnji sezoni, ne dolgoročna, trenutno za zdaj posojen igralec iz Maribora, lani 31 golov v mladinskem prvenstvu, z lepo popotnico si prišel v klub, kakšni so morda tvoji cilji za letošnjo sezono? Seveda, mladinska liga je nekaj čist drugače od prve slovenske lige, zdaj prihajam to največji preskok pač v karjeri, pač članski nogomet, pač seveda napadalcem, upam, da bom zabil čim več golov. To je moja prva sezona, tako da bomo vedeli. Kako si se morda znašel med fanti, ki so osvojili drugo ligo, ki so povezani, jedro ekipe je ostalo? So te hitro sprejeli ali so te morda nekako počasi postopoma upeljali v celotno rutino? Kar hitro smo se poštekali, pač večinoma se že vsemi fanti poznamo odprej iz reprezentance. Z enim igram že 4 leta skupaj v reprezentance, tako da ni bilo nekih problemov glede komunikacije. Te starejši so me dobro sprejeli, mi pomagajo, tako da je vse super. Kako pa morda sodelovanje s trenerjem? Tu je morda nekakšna novost, Dejan Grabič in njegova igra, kako ti ustreza, kakšno vlogo ti je namenil na teh pripravah in morda kako sta nekako v pogovorih za sezono? Ja, pač že odprej se poznava, bil tudi v reprezentanci, tako da ni bilo težko z njem pač sodelovati, pač povedal mi je, kaj od mene pričakuje
jaz bom probal izpolnjevati vse njegove naloge in upal pač, da nam mi nameni čim več minut. Ne. Tik pred začetkom prvenstva smo proti Olimpiji, se igra, kakšne posebne emocije pri tebi kot Mariborčan? Ja, seveda, pač ni slajše, ko pa zmagati Olimpijo, pač tu bo enako, pač zdaj sem trenutno v Bravo tu, tako da bom dal vse od sebe za Bravo. A seveda, če pa zmagamo Olimpijo, pa tako slajše, ne. Super, najlepša hvala. Hvala. To, ne. Hvala ti. Ajde, čao. Do sprememb je prišlo tudi v strokovnem štabu. Dejan Grabič in Darjan Šuštar ostajata uigran par. Roka Hanžiča pa je ob robu igrišča zamenjal Nik Salaj. Nik je nekdani igralec NK Bravo, trenersko delo pa mu tudi ni tuje. Igralce pa pozna kot lasten žep. Nik Salaj, prva okrepitev v strokovnem štabu v letošnji sezoni. NK Bravo, ti seveda ni tuj, od selekcije U12 si del naše družine, ampak vendarle nekoliko drugače, nič več v igralskem smislu, ampak v trenerskem. Kakšna je tvoja zadolžitev v letošnji sezoni in kako si se v bistvu soočil s to vlogo? Ok, zdaj sem par, dve, tri leta bil že pomočnik v nižjih selekcijah, zdaj sem letos preč pri članih, pomagam glavnemu trenerju, kondicijskemu trenerju, potekam pač, mislim, gledam, da vaje delajo tekoče, spodbujam igralce, skrbim tudi za dobro voljo, pa sem kot nek most med igralci pa glavnim trenerjem. No. Ravno to, v bistvu ti igralski časi seveda ostajajo v spominu, v svežem spominu. Koliko pomagaš tu kot ta most? Razumeš verjetno igralce mogoče nekoliko bolj kot trenerji, čeprav so vsi trenerji, v bistvu še vedno mladi. Ja, probam gledati pač iz obeh perspektiv, iz trenerske in iz igralske. Kakšni se igralci se mi pa zaupajo glede kakšnih mini poškodb ali pa kaj bi radi spremenili ali pa kaj dodali ali pa take stvari. Pa pol prenesel naprej trenerskem štabu ali obratno. Ta ekipa je lani osvojila drugo slovensko nogometno ligo, zdaj vstopa v prvo. Malo je še tega časa do začetka, kako sam gledaš na ta preskok, kako deluje ekipa na treningih, na teh pripravah, vse poteka tako kot mora? Ja, mislim, da je bilo že v drugi polovici prejšnje sezone, da je vse potekalo gladko, da je pač klapa dobra, energija je super, tako da zdaj pa sam naredimo še stopničko višji, pa gremo pač samo zavestni v prvo ligo. Kakšna je morda tvoja ocena trenutne ekipe, glede na pripravljenost, glede na to, koliko imaš sam izkušen s tem, kako mora delovati ekipa pred začetkom sezone, pred prvo tekmo, vseeno gre v bistvu za en mejnik v klubu? Ja, res je. Onač počas stopnujemo formo, treningi so vedno bolj intenzivnejši, tako da zdaj bomo malo spuščali proti prvenstvu, da bomo potem bolj sveži na začetku prvih par kol. NK Olimpija za začetek, verjetno se vsi veselite tega obračuna z mestnim tekmecem. Ja, gremo sproščeno v tekmo, pač bomo videli, kaj bo tekmo preneslo kot sama, ampak gremo samo zavestno in sproščeno. Super, hvala lepa. Hvala. Nova ekipa potrebuje tudi novo opremo. Tudi v letošnji sezoni bomo navduševali v rumeno-modri kombinaciji, popolna novost pa so gostujoči dresi. Za konec pa še organizacijski del tekem v prvi ligi Telekom Slovenije. Vse tekme NK Bravo v letošnji sezoni bodo odigrane na športnem parku Šiška. Ob dogajanju na zelenici bo poskrbljeno tudi za pestro dogajanje pred, med in po sami tekmi. Bravo nogometna izkušnja je projekt, s katerim želimo navdušiti in prepričati slehernega nogometnega navdušenca. Praznik za vso družino bo zajemal animacijske kotičke, kulinarično ponudbo, nagradne igre in druge pestre zabavne točke. Prva priložnost za celostno nogometno doživetje bo že ta konec tedna, ko bomo gostili tekmo z Olimpijo. Bodi del doživetja Bravo. Začnimo skupaj prvo ligo.